živel 1. maj, delu čast in oblast, delavci vseh dežel, združite se! Ali pa ne, ker vedno ko se ful folka umre. V bistvu je 1. maj malo čuden praznik, kaj ni? Je neki napol med božičem in pustom, ker na eni strani se zbere cela družina, ampak tudi en folk se kar maškera za brezveze. V teoriji naj bi se šlo o nekih delavskih gibanjih, ampak mislim, da v resnici ljudi za to več ali manj boli ku. Bodimo iskreni, ljudje za 1. maj več ali manj pečejo čevapčiče in pijejo. Tudi zato je potem 2. maj fraj, nekrat je praznovanje socialnih in gospodarskih dosežkov mednarodnega delavskega gibanja nekako naredi nesposobnega za delo drugo jutro. Tudi med neke roštiljade za se spominja delavskih gibanj je malo tako, kaj ni? Malo ironično je proslavljati s hrano gibanja, ki so vedno zakončala stradanjem. To je malo, kot da bi Božič praznovali s plavom. Drugače pa, praznovanje gospodarskih dosežkov mednarodnega delavskega gibanja. Katere dosežke točno s tem mislite, Wikipedia? Ja, jaz se tudi nobenega ne spomnim tako na hitro. V bistvu, ne vem zakaj, ampak zgleda vsakič, ko pride na oblast nekdo, ki se mu gre za delavce, kar naenkrat zmanjka hrane na policah in folk konča v masovnih grobiščih. Vsakič, vedno, zmiraj, vselej. Kako zanimivo naključje. In če ne verjamete meni, verjamete ljudem, ki konstantno riskirajo svoje življenje, da bi zbežali ven iz teh delavskih utopij. V Severni Koreji, če nekdo zbeži ven iz države, kaznujejo njegovo družino, ker se je izkazalo, da ostale kazni ne zaležejo. Mislim, na kaj bojo obsodili nekoga, ki poskusi zbežati? Na dosmrtno ječo? To že imajo. Dobre ideje načeloma ne rabijo lih nekih 4-metrskih zidov z bodečo žico, da te prepričajo, da jih probaš. Kaj, bi bilo lahko mogoče kaj na temu, da je sam socializem kriv za totalne humanitarne katastrofe, ki se zgodijo vsakič, ko je implementiran? Ne, ker itak sploh nikoli ni bil zares preizkušen. Samo vprašajte povprečnega filofax študenta na Metelkovi in vam bo lepo razložil, kakšen je cikel socialistične države. Ja, veličastna revolucija, ko socialisti pridejo na oblast? Čudovite socialistične reforme, ki dajo delu spoštovanje, ki si ga zasluži? In ko začnejo stvari hoditi narobe in ljudje masovno umirajo od lakote? To sploh ni bil pravi socializem, gremo poskusiti še enkrat. In ko smo pri filofak študentih, kaj ni zanimivo, kako so te predstavniki delavcev vedno neki družboslovci brez enega dneva delovnih izkušenj v življenju. To je kot, da bi jaz šel za predstavnika mladih mamic ali pa železnik za predstavnika ljudi, ki se jim noben ne smeji. Recimo Karl Marx je študiral pravo in filozofijo, preživljal pa se je hvala njegovemu prijatelju Engelsu, ki se je to lahko privoščil, ker je imel tovarno. Zabavno, ko celo življenje pišeš, kako je zaposlovati ljudi izkoriščenje, ampak nimaš po nobenih zadržkov tega izkoriščenja živeti sam. Lenin se je rodil v premožni družini, študiral pravo. In malo ironično, glede na to, da je vse svoje poboje izvajal izven sodno. Mao Tse-tung je bil sin bogatega kmeta. Veš tisto, ko si ti kmet, ampak tvoj sin povzroči največje masovno stradanje v zgodovini človeštva. Che Guevara je bil iz premožne družine in študiral medicino in potem je svoje znanje uporabljal za izboljšati svet, tako da je poubijal ljudi, ki so bili krivi zločinov proti revolucionarnim moralam. Samo morate priznati, da je za masovnega morilca kar fotogeničen. Hugo Chavez se je rodil v revni družini in umrl v najbogatejši družini v Venezueli. Pa naj še kdo reče, da socializem ne deluje. Kot za koga? In valjda spet ni hrane. Mislim, pri socializmu je to taka klasika, da ko sem videl, da so v Gorici odprli ambulanto Huga Chaveza, sem mislil, da je verjetno ambulanta za hujšanje. Fidel Castro je tudi bil sin bogatega kmeta in študiral pravo. To je kaj, že tretji pravnik, ali kaj? Do zdaj sem mislil, da je stereotip, da so odvetniki zlobni, ampak stari ne vem. A ja, pa Castro to pogreb je bil tudi carski, ko jim je crknul avto in so ga mogli porivati. Ne morem si predstavljati bolj primernega pogreba za socialističnega diktatorja, razen bi en od vojakov upadl po tleh od podhranjenosti in ostali probali zbežati čez mejo. Hitler je bil rojen v neki povprečni družini v Avstriji in hotel biti umetnik.
Še en dokaz, da so umetniki najslabši ljudje na svetu. Vse vejo vsemu, ampak ne znajo se naj dela, ki bi bilo plačano. Zdaj, za nekatere je reč, da Hitler bil socialist malo kontroverzno, čeprav se je njegova stranka klicala nacionalsocialistična nemška delovska stranka. In čeprav tudi vsi ostali masovni morilci, ki si mi naštel, kao niso bili pravi socialisti. Zakaj jih potem en dodaten fake socialist toliko zmoti? Ni to zanimivo, ker v preteklosti sem že naredil en video, kjer sem ljudem dal zapodpisovati fašistični manifest z enim drugim imenom. Socialne in delovnopravne točke, takojšnja zakonito 8-urnega delovnika za vse delovce minimalno. Oprostite, mislim, vojne se morajo najprej končati, potem bomo sanjali o tem lepšem svetu. Lepo hvala vseeno. Zelo lepo je napisal. In so kar nasedali. Eni ljudje so mi očitali, da to, kar delam, ni fair, ker to je bila samo teorija fašizma, v praksi pa se je končal z genocidi. Ja, tako kot socializem. In njihov odgovor, ja, ampak tisto ni bil pravi socializem, pravi socializem je tisto, kar piše v teoriji. Wow, mogoče proizvajanje hrane socialistom ne gre najboljše od rok, ampak si zaslužijo zlato medaljo za to mentalno gimnastiko. Ker so si in prakse in teorije preveč podobne, gremo reči, da je socializem teorija in fašizem praksa. Rešeno! To izgovarjanje, kako so si različni, je kot da bi poslušal Pepsi in Coca-Cola, ko se oni delajo različni drug od drugega. V resnici je oboji prodajajo isto škodljivo sranje, ampak vsak bi rad, da njihov brand zmaga, zato potem iščejo neke take marketinške razlike. Ne, mi od Coca-Cola pa nimamo nič skupnega s tistimi pepsijaši. Mi smo rdeči. Kar prebrisano po eni strani, veš. Če praksa ne dela, zagovarjaj teorijo. In če ima teorija neke očitne luknje, jo naredi tako dolgočasno in nerazumljivo, da se jih nobenemu ne bo dalo iskati. V bistvu je socializem ful podoben kot aikido. Neka glupa teorija, brez nobene smiselne podlage, ki se vedno, ko jo kdo poskusi uporabiti v praksi, konča katastrofalno. Me prav zanima, če bi se Marx obračal v grobu, če bi videl, kam so njegove teorije pripeljale v praksi. Od vseh socialističnih revolucij bi ta bila po moje še najbolj na mestu. Ok, to je bilo to. Ta video je bil malo bolj političen, tako da, če koga te stvari ne zanimajo preveč, verjetno itak tega dela več ne gleda, tako da... Ostali pritisnite like, da jim pokažete, kaj zamujajo, in seveda se naročite na moj kanal, za še več poslušanja mene, ko govorim smešnice. Ajde, čau!